Tako pogledamo, kako se korigira rezultate. Se pravi, v spodnjo tabelo smo opisali vse podatke, ki jih potrebujemo za korekcijo rezultatov in v tabeli tukaj imamo, da rečem, recept, kako se izvede samo korekcijo rezultatov. Torej, pogledamo najprej napetost dotika v prvem primeru, se pravi v stikalnem tabloju S1. Glede na to, da je tukaj dovoljena napetost dotika 25 V in skladno z spodnjo tabelo, lahko vidimo, da moramo izmerjeni vrednosti dodati 10 V. Torej, korigiran rezultat bi bil 1,42 V plus 10 V je 11,42 V. Kolikšna je maksimalna dovoljena napetost dotika? Seveda, to smo že prej napisali, ker gre za subprostor, je dovoljena napetost 50 V in seveda naša vrednost 11,42 je manj kot 50, torej je rezultat ustrezen. Poglejmo v drugem primeru. Tukaj je dovoljena napetost 25 V, ker gre za utility ali kopalnico, kjer ima uporabnik lahko mokre roke. Torej 25 V je maksimalna dovoljena napetost dotika in skladno z receptom, ki ga imamo, moramo izmerjeni vrednosti dodati 5 V. Torej 0,14 V plus 5 V je 5,14 V. 5,14 V je manj kot 25 V, kar pomeni, da je rezultat ponovno skladen. Poglejmo korigiranje rezultata za izklopni čas. Po receptu, ki je spodaj, izklopni čas korigiramo tako, da dodamo 10% mejne vrednosti, ki je v obeh primerih 300 milisekund. Se pravi, 10% od 300 je 30 milisekund, kar pomeni, da v obeh primerih dodamo 30 milisekund. Torej, 27 plus 30 milisekund je 500 milisekund, je 57 milisekund in v drugem primeru 18 plus 30 je 48 milisekund. Maksimalna dovoljena vrednost izklopnega časa je, prepišemo samo iz spodnje tabele, je 300 milisekund. Predlagam, da so enote v tabeli v eni vrstici ves čas enake, zato da številke med seboj lažje primerjamo. Torej, če ponovno pogledamo, 57 je seveda manj kot 300 milisekund, kar pomeni, da je v redu, in 48 je manj kot 300, je ponovno tudi to v redu. Se pravi, v obeh primerih je spet skladen. Poglejmo si potem izklopni tok. Tukaj vidimo, da moramo izračunati spodnjo in pa zgornjo mejo. Poglejmo recept. Pri izklopnem toku na spodnji meji za spodnjo mejo oduzamemo 10% nazivnega diferenčnega toka, poudarjam nazivnega diferenčnega toka, kar pomeni v našem primeru 240 minus 30 mA in pa 240 plus 30 mA. V drugem primeru pa 19,5 minus 3 in pa 19,5 plus 3 mA. Se pravi, imamo interval v zgornjem primeru od 210 do 270 mA in v spodnjem primeru od 16,5 do 22,5 mA. Poglejmo, od kje odčitamo dopustne vrednosti. Zato potrebujete tabelo na strani 7, kjer se vidi, da je dopustna vrednost oziroma interval, znotraj katerega se naša izmerjena vrednost mora nahajati, odvisen od tipa fit stikala. V primeru A tipa vidimo, da je interval od 0,35 do 1,4 nazivnega diferenčnega toka, kar pomeni v našem primeru, v prvem primeru, od 105 do 420 mA in v drugem primeru od 10,5 do 42 mA. Izmerjen interval, katerega poda inštrument, mora biti znotraj ravnokar izračunanega. V obeh primerih vidimo, da to drži. In potem še zadnja vrednost, to je ozemljitvena upornost. Po receptu, ki ga poznamo že iz prejšnjega dela te vaje, vidimo, da moramo korigirati vrednost tako, da pomnožimo izmerjeno vrednost z 1,3. V našem primeru je torej to 4,31 krat 1,3 je 5,6 in v drugem primeru 4,24 krat 1,3 je 5,51 ohma. Poglejmo še, kje odčitamo maksimalne vrednosti ozemljitvene upornosti. Sedaj potrebujemo tabelo na strani 8. Tako. Iz tabele na strani 8 torej
Najprej pogledamo nazivni diferenčni tok. V prvem primeru je nazivni diferenčni tok 0,3 ampera. Pogledamo, kakšna je dovoljena napetost dotika. V našem primeru je to 50 voltov, kar pomeni, da je dovoljena upornost ozemljitve 166 ohmov. V drugem primeru je nazivni diferenčni tok 30 mA, dovoljena napetost dotika pa je 25 V, se pravi maksimalna vrednost je 833. Obe vrednosti prepišemo, torej 166 in pa 833 in vidimo, da sta korigirani vrednosti 5,6 in 5,51 precej nižji od maksimalne dovoljene upornosti ozemljitve, kar pomeni, da FIT stikalo tudi v tem primeru zagotavlja svoje lastnosti. Glede na to, da smo dobili pri vseh meritvah, torej pri meritvi napetosti dotika, pri meritvi izklopnega časa, pri meritvi izklopnega toka in pri ozemljitveni upornosti vrednosti, ki so nižje od maksimalnih dovoljenih oziroma znotraj intervala, vidimo, da bo FIT stikalo oziroma B FIT stikali bosta ustrezno delovali in ščitili uporabnika.